večino filtrov, ki si jih, ki jih punce uporabljajo, ki so meni hudi, ne morem uporabiti, zato ker, ki jih probam, meni čist spremeni faco. Ja, pa usta, obrvi, namažami, trepalance, ne vem kaj vse. In pol si res rečeš, a je res uno, tok pač hudo. Dejansko, če mogoče v nekem trenutku niso namazane ali pa kaj, one dajo ta filter in jih takoj pač popravi in ni tok kao bad. In pol si ti rečeš... Je tak mojemo je samo, ne? Ja, ampak zakaj, pa, zakaj ti je pa bad pokazati sebe, kakšna si, ki si ne namazana, a moraš biti skozi pač... Zakaj prvo ti ne moraš sama sebe sprejeti, da je tep tok bad, da če te bojo drugi videli nenamazano, da jim pač ne boš všeč in pol si tukaj. Zakaj pa ti moraš skozi vsem pač drugim ugajati? Zakaj pa sebe ne moraš sprejeti tako, ki si in pol prehajaš v ta krog, da dejansko velik folka dela ene stvari na tem v Instagramu pa na družbenih omrežjih, samo zato, da bodo drugim všeč. Ne zaradi sebe, a ne, zato, da pač ugajajo drugim. In jaz sem pač rekel, jaz nikoli ne bi tok bil uspešen, kakor sem, če bi pač imel skozi to samo glavi, bom delal to neki zato, da bom ugajal drugim, pa da jim bom všeč. Ne, glih to je poanta, da danes ti moraš biti to, kar si. In če si to, kar si, če sebe prvo spremeš tazga, kar si, te bodo tudi šele drugi pač lahko sprejeli. In danes manjka tega autentičnosti, originalnosti, ker je tok že enih fejkerjev pa fejkov, da folk tok glumi, pa bi radi bili neki, kar niso, pa sebe prikazujejo v tej popolni najboljši luči, da dejansko manjka tega